Vesele nogice so začele teči pred petimi leti in vsako leto tečejo hitreje. Društvo za pomoč osebam z motnjami v razvoju vesele nogice je pretekli teden odprlo svoja vrata na Trubarjevem nabrežju, kjer so si obiskovalci lahko ogledali prostore in se seznanili z dosedanjem delom družstva. Predsednica društva Spomenka Valušnik meni, da so od ustanovitve dalje dobro sledili zastavljenim ciljem ter nudili in omogočali otrokom večje število različnih terapevtskih obravnav. Na začetku so zato najemali zunanje izvajalce, danes že zaposlujejo lasten strokovni kader, ki s pomočjo izobraževanj in spoznavanjem noviteto svetu izboljšuje kakovost dela z otroki. Poleg tega, seveda, smo odprli tudi knjižnico nadomestne komunikacije, ki deluje prek spomočila spletne strani naše. V prihodnosti, seveda, si želimo, da bo v Laškem stal tudi centr za komunikacijo, kjer bo lahko strnjene rehabilitacije otrok za nadomestno in dopolnilno komunikacijo. Seveda, naši prostovoljci še vedno pomagajo individualno družinam in otrokom, to je naš glavni cilj. In moram reči, da se je to tudi zelo dobro obneslo kot skupina za samo pomoč. To pomeni, da starši, ki imamo izkušnje na tem področju, pomagamo drugim staršem, ki so se v teh situacijah šele znašli. Prijelot teh stisk je največkrat zelo boleč, psihično obremenjujoč, pa tudi fizično. Zadnji dve leti se prostori društva nahajajo na trubarjevem nabrežju in so namenjeni tako terapeutom, ki delajo z otroki, kot staršem, za katere društvo organizira druženja in izobraževanja. Seveda vse to ne bi bilo mogoče brez finančne podpore, ki jo društvo dobi z zbiranjem papirja in plastičnih zamaškov ter s pomočjo razpisov in donacij. Trenutno se vse donacije, ki jih društvo prejme, stekajo v projekt Zvesti donator. Ki je namenjen, da se otroci ne bi potrebovali več izpostavljati in tudi njihovi staršine. Z projektom pa lahko pokrijemo vse programe od nadomestne komunikacije, zaposlovanja strokovnega kadra, nudenja terapevtskih obrnav staršem in njihovim otrokom, nudenja izobraževanja naših kadrov in staršev. Ob dnevu odprtih vrat je družstvo razveselil nov zvesti donator. Društvo je že pred leti v našem kraju s pomočjo donacij lokalnih podjetij in občine Laško pripravilo prav poseben projekt. Smo pa v mestnem parku postavili dve igrali, goalnico in vrteljak, prilagojeno za otroke s posebnimi potrebami in tudi za zdrave otroke, otroke. Kar je sigurno en korak naprej v družbi, da lahko tudi otroci s posebnimi potrebami in njihovi sorojenci se igrajo na javnem prostoru, vsem dostopno. Mislim, da je to en velik korak v občinji Laško v, k inkluziji in k vključevanju v vsakdan. Pet let dela v družstvu je slonilo oziroma še vedno sloni na prostovolnem delu in dobri volji posameznikov, pravi Valošnikova in dodaja, da brez njihovega sodelovanja ne bi izpeljali nobenega javnega projekta. Ena izmed njih je Ivica Pinter, ki je z letošnjim letom postala ena izmed petih zaposlenih v družstvu. Skušnje, ki jih počnemo, delamo. In, uh, uh, tudi tisti projekti, ki jih delamo z uh, tekom in z vsem, uh, se nam zdijo zelo pomembni, zato ker um, tam uh, ozaveščamo ljudi, da, da so uh, takšni otroci, take osebe s posebnimi potrebami, da so med nami, um, da, um, da jih je treba videti. Ne, ne samo uh, govoriti o njih, ampak tudi z njimi govoriti, kaj uh, je uh, recimo, tudi pomen te nadomestne komunikacije, uh, da imajo ti ljudje da je tudi pravica, da z njimi govorimo, ne samo o njih.